Prestavljeno vozilo Audi Q3 z 35.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec brez korozije in brez poškodb. Zadaj levo roka vzmeti blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani roka vzmeti blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja desni ter na levi strani sta nepoškodovane, sprednja levo roka, končniki, manšeta ter vzmetenje. Vse odlično hranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana. Spredaj desno roka, končniki, manšeta ter vzmetenje v odličnem stanju. Sprednji odbijač brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika pa ima 4 mm profila. Prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče zadaj levo prav tako nepoškodovano. Pneumatika pa ima 4 mm profila. Zadnji odbijač brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 4 mm profila. Prag na desni strani vozila brez prask in brez poškodb. In še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 4 mm profila.